boš ti naredil, da bo igralci dobro šotirali. Da ima vsak edinstven šut. Vsaj ga moraš prilagajati. Saj to je moje mnenje. Včasih je bilo sicer tako, da smo veliko šablone, pa si po šabloni postavilo, pa ta pravi kot pa tret. Za moje pojme to ni, ker sem tudi na lastnih izkušnjah to izkušal, začutil, ker nima vsak isti telo. Ne vem, jaz lahko z lastnih izkušenj povem recimo, bom tem malo kasnej. Zdaj se začeli pogovarjati, pa bi jaz probal, da boste tudi vi malo svoje mnenje povedali. No? Da prej smo malo pogovorili, pa bomo pokazali par stvari. No? Tako bomo mi sestavljeno. Zdaj smo malo v tehniki pogovorili, za met, malo v tehniki, pa drug del bomo pa naredili par vaj, bom jaz pokazal, kako jaz jih uporabljam na individualnih treningih teh, kakokol hodam, pa treniramo to. No? Zdaj, najprej za prijem žoge. Zdaj, ne vem, a se vsi strinjate, da je, ko prima žogo, da jo prima s prsti, ne z dlanjo. A kakšni tudi razmišljajo, da je z dlanjo, ima kakšno drugačno mnenje. Ker nekateri tudi mislijo, da mora biti na dlani, to vsi vemo, vedemo, da mora biti. V meni je toliko presledka, da je šlo vsaj prste not, drži žogo, ne preveč vrsto, ne premahko. A ne? Zdaj, prijem, enima je tak prijem, prečutam. Nič narobe, če se dobro počuti, pač, kaj gre v šut, obrne in gre gor. Nič narobe, če se dobro počuti, jaz to namenjam. Jaz tako delam, no, ponovat. Pustim jih, da malo mečejo, kakšne vaje dajem, da malo mečejo in potem jih opazujem, pa vidim, če imajo kje kakšen zamašek, da jih mod prešutu. No? Tako, moram pa tisto popravljati. Ne grem kar iz prve že, tako pa tako mora biti majster, tako šmetil. Prvi grem vedno, jih opazujem ene dva treninga, da kakšne vaje, ki sem malo mečejo, pa kakšne druge stvari, pa zmena si zapišem, kaj jaz mislim, da ga duši pri metu, če ni uspešen. Če je pa uspešen, pa pustiš to, kar je. Ne? Se pravi, nekateri primajo žogo tako. Nekateri primajo žogo tako, ko smo rekli, ta črka T, pa to vse vemo. Ne? Nekateri celo preveč škole primajo. Pa pač, če vidiš, da ga tako drži, pa da on zaradi tega tako meče, mu greš popravljati, če je neuspešen. Če pa on tako drži, pa že klej tako naredi, ko gre v gor v šut, pa lepo za dane, jaz ne grem popravljati. Jaz osebno ne grem preveč v to noter. No? Dajte mi povedati, ajde, ne vem, lejc, ti popravljaš te zadeve, a hočeš vsakmu isto, ali tudi... Na začetku sem tako delal, kot si rekel, da ne je nebija. Ne? Pač, vsi smo po formah učili starih kovčev, 90 kot, mogli domov od zlomci, ramo, da bo šlo v šutu normalno, pa vidiš, da ne pije vode. Znaste, iz večje razdalje, iz težkih gibanj, iz driblinga in to, da nima to nobene veze s pravim šutom. Ja. Je bolj, da vsakmu prilagodiš glede na njegove značilnosti. Točno to, točno to. In tako sem jaz začel novo razmišljati. Jaz res, če vidim, da tako kakšen meče, pa da je pri tem, da ga ne mo, da je to dober s tem, to pozicijo, če tako meče, pa da je dober, če tako meče, pa da se dobro počuti razen, če vidim, da on res ne vem to dela, potem mu valjda greš popravljati, a ne? Potem mu valjda greš popravljati. Pogremo naprej, a ne, ta komovc po roka, 90, pa vse to, kar se govori, pa vse to. Jaz sem mnenja, svojega mnenja sem, da ni glih 90, da je malo nižji. Da imamo okay, malo manjši kot, ta kot ne bi bil 90, tukaj ima malo manjši kot. Zato, ker vsak igralec, ki vrže, tudi če tukaj dobi žogo, naredi saj malo pampa, preden vrže. Redko kakšen ga vidim, da ko, pa sam gor. Ne vidim. No. Saj, to imamo čisto različna mnenja, lahko vi sami poveste, ne vem, mi pa učimo, da je 90. Ne vem, a se kakšen ne strinja s tem. Ne vem, pa to ni zdaj tako, da bomo pa kaj se je zdaj ucenjevala, ta trener del... Ne vem, jaz dobro delam, ne vem, on dobro dela, če bi imeli eno šablono, bi jo naredil in bi imeli same šuterje. Tako jih pa ne moramo imeti, no? Tako jih pa ne moramo imeti. Zato, ne, mislim, kar se delujte, kar rešite, jaz drugač delam, če delaš drugač. No, v glavnem, te 90, tako, to sem jaz bil tako, da je klela, ne vem, koliko je to 70, pa kle pa je mogoče 90, no? Jaz bi pa lastno izkušnjo povedal, jaz lej, nikoli nisem, ko sem igral košarko, nikoli nisem slovel, da sem dober šuter, meni so se bolj odmikali. Ja? Tam do ene 15, 16 leta sem res zadeval, res, brez zajebancije sem zadeval, ker sem metil po svoje. Pol, ko sem pa igral, pa tudi na visokem nivoju sem igral, nisem bil šuter, jaz sem dal kaj, ampak nisem bil znan kot šuter. Sem pač druge kvalitete še, ko sem šel pač naprej. Ampak te, no moram jaz to zdaj, kako ne vam povem, jaz sem do 15-16 leta šutiral tako, kot sem si jaz želel, tako, kot sem se jaz počutil,
Pa smo imeli pa treninge meta, pa nam je trener delal po jusu, kako mora biti vse. Ne? In jaz sem v to verjel, to je trener in to moraš delati in tako je. In sem tako metil do 30. leta, dokler nisem šel pol v drugo ligo igrati, sam še za sebe. Kad sem sam še za sebe igral, takrat sem pa spet začel metati, kot sem metil, je bilo čisto drugače. Čisto drugače. In to je res, čista resnica. Ampak pre meni je bilo to tako, lih zdaj zato govorim, ker smo krela pri Kumovcu. Ne? Mene, jaz sem tako metil. Sem bil, jaz sem kot po svoje metu. Hop, evo, noge sem odkole, malo stran, komovc ven in sem šel na šut. To je bil moj šut. Ampak jaz sem se pri tem najbolj naravno počutil. Ne? Pol nas je pa trener začel takrat pri 15-16 usmerjati in so nam rekli, pa vstopala naprej, eni lahko tako mečejo, jaz nisem mogel tako metati. Pa vstopala naprej, širini bokov ali pa ramen, to, to je vse ok, ne preveč narazen, ne preveč skup. In potem so začeli meni ta komovc noter dajati. In da je naravnost. No, zdaj pa, jaz imam pač tak telo, da kam imam komovc noter, jaz nimam zapeste gibljiv. Jaz šutiram tja, kam imam komovc noter. In jaz, da sem ta, ta zapeste usmeril, sem po mojem naravno in to naredil in komovc sem dal, pa sem ga pa imel proti obroču. Ko in ko sem mi pol klej na konc pa zravnal. Ampak jaz sem res do 30. leta varil, da je to to in sem tako metil in to je bilo meni trdo, skos. Saj sem dal tudi kakšno, ne bom rekel, ampak ni bil naravn gib, skos sem trpel, no? Skos sem trpel. Pol, kad sem pa rekel, ma daj, bom jaz spet kometil, kad sem metil, pa se sprostiš, pa sem dal takole noge, evo, pa komovc ven, pa še malo sem takole vrgu, pa je bilo čisto drugače. Pa sem ga dajel, z lahkoto, mislim z lahkoto, veliko bolj uspešno, kot pa drugače. No? Zato jaz tako pravim, da moje mnenje je, da ne moramo vse poisti še bolj, opazuješ igralca, kaj ima, kako ima, potem greš pa to delati, no? Pa greš pa to delati, pa korigiraš, stopala, ja, eni imajo proti obroču in lahko mečajo in se dobro počutijo. Eni imajo takole. Imaš tudi igralca, ki jih ima tako. Ni problema. Bistvo je, da imaš ti rame sproščene in če imaš ti tako, boš imel ramo sproščeno. Če imaš pa tako, pa da imaš ti probleme, ki jih imam jaz, kažel ramo not, boš imel trdo. In takrat ne boš šlo dobro vrgo. No? Takrat bo en trd met. In če imaš ti ramo sproščeno, kakor v moji situaciji bi bilo to tako, je to čist druga, drug met. Vse je drugače. Vse je popolno drugače. Zdaj ne vem, jaz smo par stvari pripravljenih, a ćemo v tehniki kaj pokazati, kakšne vaje, kakšne uporabljam, a gremo kaj naprej, kaj smo pripravljeni še, da bomo imeli šut iz driblinga, šut iz istrčavanj, da pokažem, kako mi treniramo, mislim, kako jaz treniram, pa te stvari. A gremo malo tehniko se gremo. Ok. Zdaj, kakšne vaje jaz uporabljam? Najprej je tako, ajde, če ti treniraš met, če treniraš met, je pametno, da ne greš preveč študirati, koliko boš dal košel. Ni, to ni isto. To ni isto. To bomo dal, na koncu povedali, kako pa treniraš zadetke, da jih daš. Pejte sem, ajde, Jernej pa Aleksandar, pejte sem. Jaz jih dam najprej vedno, pejte prvi vrš prosti met, Jernej. Jernej te prvi. Čist, koliko se ti počutaš. Evo, on ima malo stopala obrnjena in se čisto udobno počuti pri tem. To ne bi šel čist neč popravljati. Trš ti, ajde. Ajde, Aleksandar. Dobro, Aleksandar ima stopala naravnost pa meče z leve strani. To je zdaj tudi čist... zdaj, ali on z levo strani obrnjena cilja, to je odvisno do česa ali z desno. Ne? Če on tist leva stran možganov, boš normalno tako vrgu. Čeprav jaz tukaj, če pač igralc ni tako uspešen, grem malo popravljati, proba malo popravljati. Če pa uspešen, pa spet ne popravljaš. A ne? Ok, peta zdaj sem. A se postavite na črto, to oranžno. Zdaj tako, eno žogo rabimo. Jernej postav se. Na črto, tako kot imaš noge postav. Pri šutu, prej si jih imel drugače. Tako. A, moramo iti sem, pa gremo na zeleno črto. Ajde. Se upravičujem, samo da malo spijem. Zelena črta vam bo orientacija,
ti imaš noge malo prešutu, si jih imel odkole, malo po strano. Tako si bil, ja. Hočem, da imaš šutersko ramo na zeleni črti, se pravi, greš malo bolj proti tja. Tako. Ti se isto postavi, ti imaš noge naravnost, pa če imaš ravnost, hočem, da imaš šutersko ramo na črti. Okay? Zdaj ne bom več posebej razlagal, kako primaš pa to, zdaj bom samo pokazal, kako gre ta vaja, kako jaz delam to. Ne? Se pravi, malo se odmakam, mislim na mesnega. Noge mora biti vedno postavljene, tako kot jih ima. Šuterska rama na črti, pa te vaje, ki vi vsi poznate, sigurno prideš do sem, a ne? In jaz jim vedno rečem, ta 90 stopinj, da naj naredijo, okay? Da naredijo, in pol jim rečem, da lahko malo pampa naredijo. Zato, da ker se tem ti tudi bolj naravno, ti kar šuterat, če dobiš žogo klela, boš res tako naredil. Malo boš naredil pampa, zato jim rečem. Se pravi, ti boš tukaj in zdaj imate ona edino nalogo, da ciljata zeleno črto. To je naloga, se pravi, zdaj postava sem, daš na 90 stopinj, zdaj, ker sem jaz po strani obrnjen, jaz manj komolc naravnost, če bi šel jaz tako, jaz ne bi mogel tega spelati, no. Se pravi, si tako in zdaj noge izoliramo. Zdaj noge čisto še delajo, sam narediš malo pampa, hop, in pred njega vržeš in ciljaš zeleno črto, da pade na zeleno črto. Ker zdaj samo, ker pač premeto je dosti pomemben, da ciljaš, da delaš smer, ciljaš smer. Čaki, verja počas, počas. Ne, ne, počakaj, počakaj. Stegni za to, da pogledaš. A ja, še eno stvar. Kako, da nam pozabil. Jaz mislim, da to je dosti pomembna stvar. K otrokom, kakšni mečejo celo na njo, jaz sem pač mnenja, da mora biti na prstih. Kako jim jaz vedno razložim. Ti moraš imeti za met občutek. In če ti hočeš čutiti, moraš imeti na prstih. Zato, kad ti boš probil, a je juha vroča iz prstem, noš z dlanjo. Ti, če boš probil kašeni material majice, noš tako probal, ampak boš tako naredil. S tem, kaj dobro čutaš, a ne? Zaradi tega. To jim jaz vedno razložim. Zdaj pravi, imaš na prstih žogo, stegan, tako, obrnaš, zdaj imaš na 90 stopinj. Takole. Zdaj pa noge, ne, ne, noge, neš dol, zdaj predno boš vrgu, ko boš cilj črto, boš samo to naredil. Hop, pa pol boš vrgu. Ok? Noge, pust primer. Tako, in ciljaš črto, ajde, kar dajte malo ponavljati. Tako, pet malo nazaj, Aleksandar, pet malo nazaj. Ajde. Pump, pa tako, ajde. Pa ponavljati se tudi malo vmes postavim, zato da lok trenirata. Ajde. Pa črto cilji, ajde. Ok. Pa greš naprej, in zdaj bom sam razložil, pa greš naprej in rečeš, gremo to, 90 stopinj, pump, pa še kolena istočasno dol, hop, pa gremo iz tega. Pa greš, daj mi žogo, pa greš iz tega, spet 90 stopinj, pump, pa z rahlim skokom, pa črto ciljaš. Pa greš tako naprej, tako sam nadaljuješ, pa greš iz tega, na 90 stopinj, drugo roko, da zraven, rahu pump, pa ciljaš črto. Pa pač, ko napreduješ, te stvari sigurno jaz uporabljam dosti. No? Zdaj bomo šli pa naprej, to lahko delamo tudi na tablo, na stran greš, na tablo mečeš, se pravi, to sigurno uporabljate, pa ste vedeli, če je sam igralec, pride sem, pa na tablo dela in se ve, če bo imel naravno šut, evo, jaz ga nisem imel, a se bo odbila tja, ali tja, če imaš naravno sud, se bo direktno nazaj odbila, tep. Zdaj, pri košarki so ful pomembne, tudi, mislim, pri košarki, pri metu in pri celi košarki so pomembne noge. Zdaj bom pokazal, kakšne stvari jaz tudi uporabljam na individualnih treningih. Naučil sem se jih, pa nisem se jih sam zmislil, naučil sem se jih pa pri Goranu Dragiću. On jih je to uporabljal, ko je bil na reprezentanci, ko je bil malo slab teden, da ni zadeval, tole eno uro počet, ker bom jaz zdaj malo pokazal par vaj. Vse to ste po mojem tudi vi že kje videli po internetih, ali pa kakorkoli, ampak bom pokazal, kaj je on delal. Ne? Boš ti, Jernej, te prvi, ajde. Postava se sem, tako imaš noge, ki jih imaš pri šutu, ok? In zdaj bova šla najprej, da levo nogo dvignaš v pravi kot, držiš ravnotežje in z tega probaš pelati normalen šut. Ok? Ajde. Postav se, dvignaš, ne, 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 z obim roka, zdaj normalen šut. Dvignaš kolen, ne, opa, še enkrat.
Polen dvigneš na 90 stopinj, naprej. Tako, pa kar na cak probi metati, ajde. Ajde. In da drži ravno težje. Ok, pa zamenjamo noge. Pa zamenjamo noge. Druga noga. Vedno mora biti pa stopala tako obrnjena, kot je on naravno. Ali je to tako, ali naravnost stopala v štartu mora biti tako obrnjena. Zdaj pa tako, počakaj. Zdaj boš pa na levi nogi stal, pa boš šel ta prve in žog, da mi žogo sem. Stal seš pravilno, na levi nogi stojiš, ješ najprej dol, držiš ravno težje, se dotakneš tal, greš na 90 stopinj in iz tega polu šut. Tako. Pa še bolj natančno, rečemo, Goran je to delo res tako, prav tako si je vzel čas. Naredil je to, počas, čist počas, počas in je šel na 90, pa šele v šut. Ajde. In rekel je, da so se pač to v Ameriki uporabljali, da so prihajali v formo. Sploh za noge. Tako, ajde še enkrat. Ok, ajde Aleksander sem. Pa rečemo, je uporabljal to. Je samo, da boš stal, koliko stojiš pri šutu in bo skočil v levo svojo stran, hop, nazaj v desno, 90 pa v šut. Ajde. Ja, noge niso dober. Na 90 stopinj dve noge. 90, naprej kolen. Tako, ravnotežje ljubiš, aj še enkrat. Ja, ok, ajde druga stran. 90, tako, ajde. Dost dobro, sam še majčka ne more biti. Zdaj boš naredil na eni nogi, najprej na desni nogi. Na desni nogi. Boš dvignil, boš skok desno, levo, 90, pa šut. 90, drž. Tako, druga noga. Se pravi, otežuješ si zadeve, da moraš balansirati noge, pa iz tega biti sposoben šutanti. Malo se odmakaš, pet jernej. Zdaj boš pa ti jernej tako naredil. Na levi nogi boš, na levi nogi boš, se pravi, postavil se tako, in iztegna red lasto, ko moraš imeti nogo čisto naravno, se to ne moram narediti, žogo stegnaš, greš nazaj na 90, pa šut. Čisto ravno, tako, 90, pa šut. Ajde. Odlično, odlično, ajde še enkrat. Dobar, pol je rečemo delu tako. Postavil se za šut, ajde. Žogo pred sabo in zdaj boš naredil 90 stopinj poskoka, žoga pa tle, hop, hop in takoj v šut. Ajde, postavil se. Žoga, žoga mora biti skos naprej. Pa šut, čim bolj povezati, ajde. Hop, hop, šut. Ajde, druga stran. Druga stran. Hop, hop, pa šut. Ok, greva zdaj tako. Dežeš pa žogo skozi kle, dežeš pa za 180 stopinj skoču, hop, nazaj, pa takoj šut. Pa šut. Dobar, ajde še enkrat. Malo nižji v kolenih. Tako. V bistvu take vaje, posti pa vedno na konc s tem vajem, kaj delil, pa si pa vedno na konc kombinira malo stvari. Zdaj, pa ti tako naredil, lej. Lej, red, postav se tam. Zdaj boš pa ti za 180 skočil, pa nazaj skočil, pa pol šel v lastovko, pa v šut. Ajde. Tako, pa malo kombiniraš, ajde greva zdaj tako, da bo skočil sem,
se dotaknil tal, lastovka pa šut. Na, tal, ne, ne, vrstni red. Hop, hop, tla, lastovka pa šut. Aj, še enkrat. Dobro. Malo printa žogo. Take zadeve, rečemo, jaz bi rad zdaj videl, ne vem, Gašper, imaš ti kakšne zadeve take, ki še uporabljaš? Take ekstra, ki mi ne vemo, rečemo, ne vem. Daj. Ta tele so mi lušne, sem glih pred časom se s temle igral pol, podobno, te še pol v obrat na eni nogi. Ja, cel obrat, ja, ja. Sam tega ni Gogi delal zaradi kolen. No, je pa vem, da obstaja, ni pa delal zaradi kolen. No. Jaz sem dost tega po tistem, kaj smo imeli od ki je bil Sedlaček v Ljubljani. Ja, ja. To je imel tist pro shooting system, ne, ne, ja, mislim nekaj ta za Ken. Tudi te dost osnovne stvari uporabljalo, ono, pač to, kar smo dost delali na koš in to. Zdaj, da on je, meni je tudi to čudem, ker on recimo še nas gleda taka stara šola, ko noge, ravno in tako naprej. Ja, vem, ja, pa ne. Zadnje čase res vsi to poudarjamo. Pa ne to navadimo. Pa pa, meni je pač bolj, ker zdaj so ti si pokazal, se pravi iz tega, gor, šut. Ko pa zagovarjaš, ne vem, ok, mogoč, ne, no, lahko tudi iz tega, se pravi, iztegnene roke, direktan med, se pravi, brez ustavljanja, ali je to vedno... Ja, ne, jaz, ja, lej, nikoliko sem rekel na začetku, ni moje prav, ni v denga prav, to je čist, vsak ima svojo. Tudi to zagovarjam, ni problema, ampak jaz zdaj malo tega pampa, tega, jaz sem do enega leta nazaj, sem delal tako, da nisem nič dol dajel. Zdaj sem pa začel, ker sem malo, res, ker imam čas v bistvu za take stvari in grem pogledat, pa poskautiram malo, pa na tekmi v živo gledam une na najvišjem nivoju na evropskem prvenstvu igralce, ni igralca, da ne bi, tudi J.C. Carroll pa vsi, ni igralca, da ne bi to naredil. Hop, pa pam. Zato sem pa začel to malo uporabljati, no. Ta kratak pam. Drugač pa za te noge, lej, klej, si lahko pogledate, imam jaz narejen, to sem že dolgo časa naredil, kako imajo kakšni igralci noge, pa si kar dajte malo naprej. Larry Bird je metil takole, bekant. Čisti bekant. Ja, bravo, to je zdaj, ajde, daj mi žogo, nisem nič povedal. Drugo roko, jaz ko gledam, da večinoma problem je, da ka mečejo, da ka grejo gor, da dost uporabljajo to roko, da je s tem palcem na konče vržejo. Ali? In zdaj, če nekoga to ne moti, pa če vidim, da mu gre smer ta prava, da je to sam v bistvu tok, da je zraven, mu ne spreminjam. Če pa vidim, da on zaradi tega in rotacijo dobi drugo in smer in ne vem kar koli, da sem pretiral, pa to popravljam, ampak ponovat to tako popravljam, nimam zdaj presep, da jim dam kovanc, sem, da drži kovanc, rečemo takole v rokima, ne vem, 50 centov in gre metat. In s tem kovancem tukaj, pa ne bom mogel s tem delat, no. To, tako. Primer, da leva roka ostane na mestu, pa gre samo desno gor, ali da gre z levo roko do konca? Ja, to je pa zdaj spet, če boš ti videl, da je, čist osebno je, če bo igralci s tem, da gre do sem, dober, ga boš pustil. Če bo igral s tem neuspešen, boš valjda rekel, klela malo zaključ, pa peti s tem gora. Ne? Čist, daj. Da je dolgo časa držal levo. Ja, res je, ja. No, ne, mu ne bo šel popravljati, če vidiš, da je to. In če bi bil še mal, mogoče kakšen trener tak, da bi ga tako, kot so mene silali, bi ga mogoče popravil in on bi to slepo verjel in ne bi bil tak šuter, no. Jaz sem tazga mnenja, no. Velikost roke pri šutu? Seveda. Ja, je. Seveda, da je. Par igralcev samo, so imeli res velike šape. Ja. Imeli so vedno samo, pa če tako so domačili. In sam s to roko šel gor, pa je šutnil. Levo samo stranil, spodnji rapor. Ja. Ja, res je. Velika bi pa ful mehne roke. Se pa mora delati oporo. Se pa mora. Se pa mora, pa se pač ga sam tok naučiš, da tudi če bo dlj časa spremljil, da ne bo na konče s tem vrgu. Da ne spremlja, ampak na koncu bo posebno s tem vrgu. Ja, ja. Ja, s kovancem rešuješ to. S kovancem sigurno imaš kovanc in ne more pol z drugo. Pa gre lahko sam zraven, ne bo pa nič vplivala preveč. Če pa meče tako, da mu vpliva, pa da je vse en uspešen,
jaz ne bi popravil. Jaz, moje mnenje je, da ne bi popravil, no, če je uspešen. Ok, a bomo še kaj tazga okoli kaj te tehnike? Ok, pa uporabljamo šune vaje iz stolov, pa tako. A to pa jaz kar da iz strani, no. To pa držim, ker to spredi... To pa je moteče. Ja, saj jaz mislim, no. To večinoma ta mali takole delajo, razžetko, kaj jim je težko. Mečem, ampak pol prejnih 13 letih pa mora imeti že kleno. To pa zagovarjam, da mora biti na stran, no. Da ne preveč tukaj, no. Koli pravi rotacijo. Ja, pol ne dobiš iz tega, pol pride vse tako, no. Po strani, ja. Ja, pa po stran, pa vse to, no. To pa to je rotacija. Ja, mora se vrteti nazaj. Vem, ampak jaz imam recimo enega gravca, ki... Ker za Dejane pa nima rotacije. Ne več popravljati, gotovo. Sema ne bom, sam. Gotovo, dobro je. Svaka čas, dobro se počuti. Bistvo za mene v šutu je to, da se ti počutaš brez zamaškov enih, da te ne tišči kle, da te ne tišči boki neki, da si ti čist tvoje naravno gibanje, kaj je, je, to je tvoj šut. Da nima zamaškov. Čim vidiš ti enega, da ima en zamašek, takrat ni nekaj narobe. Takrat to ni dobro, pol ni dober šut, no. Zdaj, rotacija, pravimo vsi, da more, zato ker je s prstem spustiš, pa more biti, imaš tu veliko šuterjev brez rotacije, res je, no. Pač. Ja, lok malo upozarjaš, ja. Jaz lok ponovat upozarjam, da takrat, kad delam trening meta, tako da zadetke treniram, to bomo imeli na konc. Takrat edina stvar, ki popravljam, je lok. Vmes pa nič druge tehnike, takrat nič drugega, da je prsko. Takrat, ko treniram zadetke, ga pustim, ne meče, kakor če edin, če ga vidim, da ima premejhan lok, takrat mu rečem za lok. No. Samo to je edina stvar, ki delam. No. Kaj pa, kaj se zgodi, da tudi mezinc ostane drugač kot v samom... Da je gor. Ja. Ni prvi problema. Kakšni zaključijo tako, da se dotaknejo tako, kakšni normalno vsi, kakšni ima mezinc gor. Lej. Samo, če je njemu to naravno. Mi tudi vsi učimo, ok, da mora iti nujno, kaj greš tako, zapuščaš in na koncu imaš čez ta dva prsta, v bistvu pa na koncu čez tega, a ne? To govorimo. Samo, kakšen pa tudi sami srednjega vrže, a ne? Na koncu srednjega, pač ne, a ne? Sam, čeprav moje mnenje je, to igralcem, ki so malo mlajši, razložim, da iz tega prsta zato, ker je to kazalc in to ni brez veze kazalc. Če mi jaz pokazal takole obroč, pa boš v en zdaj potegant, cveran, sem pokazal milimeter natančen. Vsi bo te pokazali. Če bom pokazal s tem, bo na koncu 2 metra razlike. Tako je, no. Se ne reče, da je to kazalec, kaj pokažeš. Ok, imamo še kaj tazga, kaj okoli tega, gremo lahko naprej. Velika težava je, da otroc nalaga žogo od sebe. Ja, to. Od sebe, ja. Težo žogo. Tako, ja. Tako. Da je dosti podajen to, da se... Ob telesu, da gre žogo. Da je čim lažje, pa ja. To verigo mišično vključati, zato da je pač izmed tisti točki, ki žoge praktično ne čuta stomečo. Tako je. To je ena tisti po 8 pakrih. To je kar pomembna stvar, ja. Razumejo to troc, čisto normalno. Ja, ja, ja. Kaži, da je to lažje, pa se tudi ugotovijo, da je lažje na koncu. Če skrije žogo, ne, ker če ti daje žogo na kot, noter, ko mok, ti žoge ne možeš nekaj skriti. Ne, moraš. Ti s tem jo pa imaš, kole. To da, ja. Veliko stvari, ki smo nas učili, smo pol tukaj. Jaz tudi, a veste, na vse smo pol eno vajo, ko vam pokazal, kaj delam. Normalno je, da učimo, tudi jaz jih učim menjava spredi, hop, med noga malo nazaj, pa sem. Normalno. To je osnova, ki jo pač mora osvojiti. Ampak vse več jih tudi učim pol, ko jih to končam, da čisto nič narobe, če on iz tega, ki tako dribla, naredi takole, pa je s križnim korakom ven. To je meni dobra štartna pozicija. Učim jih je samo to, da kad to naredi, da žogo kle ob seb, s to, kad će mu kaj trzni, da še zmer imaš ti nekje, pa mu vidiš. A ne? To jih učim, a ne? Valjda grem pravilno to, pa ta menjava, pa vse to, pa ko vidim, da to že vse osvaja, je tudi učim, da se nastavaš, hopa, pa greš mim. A ne? To take stvari. V bistvu, a je prav to, kar jaz delam, ne vem. Ampak jaz ko čutim, da je prav, no? Po svoji igri tudi malo, ker sem igral, pa sem se začutil, a ne? Gremo zdaj malo naprej. Da jim pokazal... Kako učim, rečemo,
sistematično, kako grem jaz učit, sistematično istrčavanje, šut. Istrčavanje, šut. Zdaj bomo te prve delali tako, te dve žogi imajte, še eno vzem. Da bomo delali, kot da obramba sledi, kot da obramba sledi, začeli bomo tukaj in moraš ti na konc obrambi zbežati s krlom. Hop, pa v šut. Kako jaz zdaj to učim? Učim tako, da ne mene dva koraka nazaj. Se pravi, te prve čist počas, pet jedne gor, brez žoge. Boš ti zdaj trener, ajde. Žoga tam in grem res ta prve sam to učit. Čist počas da delajo, malo bolj tja. Grem tako in ko bom jaz pri prvem, ko bom jaz levo prišel tja gor, boš ti začel podajati. Počas, leva, proti žogi in samo naredim, da izmet naredijo. Nič drugega, nič na koš, nič na koš. Tukaj na tej strani je malo lažji. Zato, ker na tej strani imaš ti, ko prideš to, pa to, imaš noge že tako prepravljene in ti ni problem vršiti. Na ovni strani je to malo težje. In gremo pa si spet, ja? Hajde, sami ne par, kaj bo te naredila. Ti prvi začneš še ena, se pravi, ti boš šel z desno sem, ješ ko, hop, desna noga naprej, tukaj. In nič vrši na koš, sam pred sebe, počas, čist počas. Hajde. Tako, probi še malo bolj noc zakrlati, hajde. Desna noga. Ti moraš biti malo Aleksandar nižji. Učim jih, da se v bistvu, ko greš po žogo, moraš biti nizak, pa iz tega sam gor. Hop. Pa ta korak, ti si moja obramba. Tukaj si. Mora biti res tako narejen, da ti njemu, kako on sledi, zbežiš. Hop. Jaz sem nakar naenkrat predubil 3 metre. Ok? Tako, nič na koš, nič na koš. Nizak, nizak. Svojega igralca si ubil. Ajde, Aleksandar. Ajde. Tako, ajde. Priprav se. Tako. Podam bliz. Sistematično. Petr Aleksandar, ti boš podajal skozi. Pa grem bliz, bližji dan, pa grem na koš meta to. Se pravi, jaz bom zdaj to naredil. Hop, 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 pa bo šel na koš. Ok? Nič hitrej, kaj na 50%. Nič hitrej. Ajde, pripravi se. Ne, vse mora biti bolj tekoče. Podaj mu, ko bom v levo nogo tukaj. Hop, hop, podaš. Tako, ajde, kar gremo, kar. Ajde. Tako, pa rečeš mogoče 10 zadetih, ajde, kar naprej še malo. Ok, samo malo. Evo na drugo stran, petjerne tja. Aleksandar, gor podajalc. Zdaj pa tukaj, ne vem, kakšen imate vi mnenje. Ne vem, kakšen imate vi mnenje tukaj. Jaz iz te strani, kaj delam. Se pravi, na te strani meni teži za desničarje. Za desničarje. Kaj to naredim, jaz jih učim, zdaj nekateri pustijo, da pride tako. Če bo jaz levičar, bo zdaj odoben met. In potem v bistvu se v zraku obračajo pa cilajo koš, kar je teži. Tukaj treba upozarjati, jaz upozarjam posebno. Jaz osebno opozarjam, da pač desno nogo malo več naprej, hop, hop, da pridem do tega stanja spet in grem gor na šut. Ok? Ajde, ta prve zdaj delaš brez na koš, brez na koš. Nogo, še bolj je moraš obrniti, ajde. Probi prideti na konc tako, da boš tako obrnil, kot si na penalih. Noga malo naprej, ajde. Odlično, že boljš, že bolj. Ne koš, ne koš, neč koš, ajde še enkrat. Še bolj bi želel, da ima nogo obrne, to bi jaz želel. Tako, ok, gre zdaj na koš vržeš, ajde.
Kaj je bilo? Ajde. Vrš na koš. Dobro. Ok. Pol, ki jih začutam, da imajo že, da so dosti tega naredili. Da imajo malo že vse tega gibanja. Pej dol, Jernej. Tukaj se postav. Podaj. Dereš pa na 60% jim rečem, pa spel to čisto tekoče, da ne boš klele mencov. Hopa, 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 dobiš, pa v koš. Pa kar na koš vrš. Ajde, 60%, rabaš hitrej. Samo da ne bo mencanja. Ajde, brez mencanja. Tako, ja. Želo bi mogoče, ko on poda, da reš ti mogoče malo bolj proti njemu. Ajde. Evo, to mi ni všeč, kaj mencanje. Kaj zgubiš čas. Ajde še enkrat, tako če spel, pa kar počas najpejt. Jaz veliko stvari delam počas. Veliko stvari počas delam, pa začne šele tempo. Ajde. Tako, čist pravilno. Pa je zdaj na 70%, ajde. Na 70. Tako, mogoče malo mencanje, ampak si dobro ču. Pejt na 80. Ajde. Tako. Mal bolj naravno. Zdaj predstavljaj si, da je obramba, moraš sem laufa. Ti si šel malo preveč v krog in si meni kele da... Ti si šel tako. In tukaj je prostor za obrambo. Ti pa tako, pa kle pobegneš. Ajde, na 80. Ajde, 80. Tako. Evo ima dobre noge zdaj. To vse, če ponavljaš počas, pa reš pol. Ajde, pa eno zdaj čisi igralno situacijo. Čisi igralna situacija, kada si na tekmi. Hopa. Tako. Peč enkrat. Peč enkrat. Tako. Ok. Dej sam, da še ne bomo, da ne bomo preveč časa zgubljali. Bomo pokazal, da delam, rečemo še eno varianto, pa ti Jernej gor. Pa mi boš podal. Jaz večinoma jih učim varianto to, druga varianta, če ne pa obramba, mogoče, ok, tam odzad ali pa je da zamudila, če bo šla odzad obramba, jih učiš hop, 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 pa na šut. Ampak delam tudi to, da dobijo sonožno, da dobijo sonožno, se pravi, pa delam tako, leva noga tukaj in kam dojez desno gor mi podaj. Se pravi, hop, to in potem sem, kad imam to žogo, nogo kle, iz tega naskočam na sonožno in ne visok. Nikoli ne delam, da naskočaš na sonožno, da mi žogo iz te, ker je prevelik krok. Jaz delam, da skočaš iz te noge. Se pravi, ko bom naredil to, hop, hop, pa greš sam v šut. In kaj se udobno počutiš, ti se iz tega spet nizek, sam noge prasloniš, udobno počutiš in ima spet z tega lahko, če bo prišel, hopa, pa sam trznaš, pa greš. Ker malo se tam postavita. A imate vi, rečemo, a imate navado, da kakšne stvari počas delate, da prde? A gremo kar takoj na, delate počas, a ne? Ker to je res, za moje pojme, lej, prvič je tako, da usvaja neke gibe, hop, ki so specifični, začne se udobno počutati, poreš malo hitrejš, tako in tako na tekmi dela adrenalin, pa so vsi maksimalni, no. Pol, valjda na koncu treninga greš na maksimum, ampak verjente mi, da ta maksimum na treningu ni isti, kot kar na tekmi. Ker adrenalin dela je pol čist drugače, se gre hitrej. Je vse hitrej. Ok, a bomo kaj še kaj tazga, da se lahko kaj pogovorimo, ima kakšen, kakšen svoj mnenje tukaj. Pogovarjamo se to, da pač je, itak verjetno treneri vejo vsak par sebe, da je težava ne za vsazga košarkarja eno stran. Ja. Največ. Da je to treba paziti, ne. Da v eno stran se lahko zarotiraš do konca, v drugo ne. Desničar bomo običajno na tej strani težavo, plus obrambo bomo na šuterski roki. Jaz sem pa lih mnenja, evo, da ima desničar kaj prednost. Jaz sem mnenja, da ima prednost to, ker lahko mu zbežiš, lahko imaš stopala tako obrno, lahko se še malo nazaj vržeš, pa greš na šut. To je moj mnenje. A ja, nekaj, da še to povem. Zdaj, jaz sem se malo z Gogijem pogovarjal, to sem pozabil prej povedati. Kako tam učijo te šute, pa to pa še zmer delajo. Mi smo imeli vedno, nas so učili, tukaj, dobro, na noge naravno so nas učili in tukaj, ko si vrgu, moraš pristati.
To so nas učili, vsaj mene so tako učili. No? Gogi pa rekel, da imajo tam, da morajo obvezno skočiti z nogam za 30 cm naprej, ramena pa pustiti tam, kjer so. Tako, če dodatno spustiš ramena, se pravi, če pokažem, takole. V bistvu tako. In takrat, ko se malo nazaj nagne, so ramena čist sproščena. A to? Ja, ja, tudi, da je rekel, da še zavrtiš pol malo telo celo. Ti si tako in pol, kad skočiš, lahko malo še zavrtiš telo, hop, pa greš tako. Da jih tako učijo. In prav on, da je uspešen s tem. No, iz tega razloga, ki se zdaj povedal, je šut, iz tega kar na teži za desničar. Ja, sam ti pri teh stvarih pa greš ponovat nazaj, v fade away. Ti ne boš... Ja. Dobar, ja, se je, ampak... Ok, meni osebno je bilo tako, pa tudi, ko opazujem igralce, da jim je na tej strani veliko težje zadeti desničarjem. Tih zaradi tega razloga, ko noge obrnajo tako, kot da bi bili levičari in potem to delajo. Zavrti do konca. Ja, ker ne zavrti do konca. Ne? Ok. Amo še kaj tazga tukaj? Nač, pa je pa tako jaz naredil. Zdaj je vse več obramb. Vse več je obramb, ki ti pomagajo, pa ti nimaš prostora za vršt. Na sredini rakete. Prideš ti sem, pa je neki pick and roll. Pejt sem, Aleksandar. Jernej, me čuvaš. Dej gaš, preprosim te za malo, pejt. Si obramba tukaj. Ok. Igraš pick and role, pa take zadeve, zdaj, če bojo izskakali, valjareš ven, podaš, ampak če se pa igra zdaj, ker se zdaj zadnje dve let veliko igra spet. Flat, v bistvu blue, deep blue. Ta ne bo sledil, ta bo rolil, ta bo šokolje malo pred njemu in zdaj ni več variante, pa on začne nazaj letati in tukaj jaz najdem moment za šut. Najdem moment za šut, ko on začne to delati, ta je pa za mano. In zdaj, če se rešti to odločati, se zelo težko odločaš. Pa gor, ker se bojiš, da je ta odzad. Pa na koncu bo faval, če ti normalno vrgo, ampak se bojijo, bojijo se igralci. Ne vržejo normalno. Koliko ti bo rebas na tekmah kleči sam, pa se ni upal vrtstvo, ker je vedel, da je nekdo odzad. Zdaj pa mene zanima, a vi učite kaj floater? Učite. Kako ga učite? V to stran ga učite valjde z eno noge, ne? Če je iz leve v desno. Kako ga učite, rečemo še iz te strani? Tukaj. Navaro. Ja. Mislim, težko ga je vrš klela dvonožni floater, ne? Se pravi, iz te strani se uči Navaro večinoma, no jaz tako mislim. Če tukaj to dogaja, pa pride sem, pa da iščeš me, hop, priš normalno gor. Jaz učim igralce to. Nekaterim trenerjem ni všeč. Sem hodil na individualne treninge v Kran, pa pač sem to delil z igralci, pa je prišel Frank do mene, pa je rekel, ne, preveč to učiti, pa na tekmi sam to hoče metati. Ja, prav, ok, mislim, jaz sem pa rekel, ne meče tako, zakaj ne? Več možnosti ima, da da koša, ne? Zdaj pa tukaj, če gremo na tej strani floater, kad ti prideš ko? Prav priješ, ko svojega igralca zadržuješ, jaz ga učim tako, da se nastavaš tako in potem greš sonožno gor, ampak v zraku začneš obračati telo, zato da desno ramo, če boš tako vrgo, bo zelo težka. In potem jih učim, da ka bo se v odrinu, da bok desni da proti košu, hop, in gre sam gor. In to so v bistvu zelo natančni šuti. To niso, če zgrešiš, zgleda grdo, ampak to je na tekmi, če to natreniraš, 10-7, sigurno. In potem jih učim v bistvu sam iz tukaj na začetku, iz bliz, hop. Pa ne rabaš ti zapestje, lahko narediti lokto, tako vržaš, ker je dober občutek in žogo, pa hop. Pa jih kje ponavlja, pa malo nazaj, pa potem s počasnim driblingom spet. Jih učiš sam en dribling, hop, pa gremo na floater. Pa igralno. Se pravi, floater tudi učim. Hvala.
Kakšnega ste vi mnenja, a je kakšen proti floaterjem? Ti? Ja. Povej, zakaj? Preprosto ne vidim, ne verjamem v to. Vse, kar je šlo v floater, je šlo to in v šut ali pa do konca. V kontakt. In mislim, da je večja uspešnost. Dobar, dobar. Dobro, dobro. Lej, če imaš tak mnenje, sploh ni problema. Ne? Jaz pa verjamem v floater, zato ker če imaš ti igralca na hrbtu, če reš ti probat mu, lej, tako sem jaz začutil, če reš ti probavat to, ta floater iz te strani, to je tako natančen met, če ga malo natreniraš. Pa je brez rotacije, brez vsega. To je odvisno od igralca do igralca. Jaz kar sem jaz tam srečo, ja. Jaz se mi zdi, da je zelo neuspešen. Ja, jaz pa, ker sem delal z igralci temi, kako da okoli individualno, sem vsazga v roku dvajih mesecev naučil dober floater. Ne, sem na primer glikom z Maticem, z Repcem, ki sem pomenil prej. Ne. On meče tako čuden, pa brez zapestja, čist samo iz dlani. Ja, sej. In jaz mislim, da je on pri tem bil toliko neuspešen, saj na treningih, da... Saj, kar sem jaz bil izkušal z njim delal, on je bil pač takaj 2-3 mesece zraven, pa se je poškodilo. Ampak... Suke floater metu, se je poškodilo. Ne, nekaj, pa glavnom, jaz sem, pač, nisem imel nikoli dolgo občutka, kar se tega tiče. Sam percent. Okej, okay, okej, okay, lej. Procent, recimo, Repca s tem naskokom je šel tam tudi kriminalno. Ja, se on sploh ni metu več letos to. Letos, ki je prihajal, pa je bil sam, ni metu, ampak jaz verjam sam zaradi tega, ker je imel občutek centra, je imel že odmaknenega, pa ga je že lahko zdrmil, ali pa malo backstepa, ampak tega odzad je on mislil, da bo dobil vedno. A v bistvu, če bi šel, moraš ti igralca prepričati, če reš ti lepo hiter gor, to bo faul. Če ti malo skočil, on te v glavo zadel, to bo faul. No. Ja, na konc zadnje sekunde. On je skočil iz 2 metrov na stran, tako. Poznat, če jih nima, pa si lahko, ne vem, nasprotnik floaterja ali pa ne vem, ne želiš, da to dela in tako. Ja, ja. Jaz mislim, da moraš mu pokazati, zdaj pa, če mu bo to njemu odgovarjal. Tle so mi zelo ukalupljeni tameri, da sem tako tle, pa samo tako tam. Jaz mislim, da mora on čisto vse kombinacije poznati. Se pravi, ko se odrine na floater, z levo nogo, zakaj ne bi on tudi v zraku, za meno, pa z levo zaključil, ker je to taka situacija. Ja, tudi. Ampak mora znati vse štep kombinacije, recimo. Če je že v tej situaciji, spravo na levo se odriva, iz desna iz levo zaključuje. In obratno. Ne, kje? Jaz sem, evo, da, ne, da ti nekaj povem, jaz sem zelo dober, ker sem bil star, evo, spet moja izkušnja. Jaz sem res dober pa natančen to, ker sem dobil kle žogo, pa sem šel iz tuki v prodor, hop, pa v bistvu iz tuki na floater. In sem bil res natančen. Mene so trenerji menjavali, pa če sem normalen, da se jafnam, da to ni all stars, pa ne in take stvari, no. In sem ga nehal. Ampak sem bil uspešen, res sem bil uspešen. Jaz sem prav pred igralca stopil, jaz sem šel tako, hop, pred igralca, pok, in se ga kar iz tukaj metil. In sem ga imel dober ga, no. Obramba ne more iz pomoči prije to visok gor, svojega si kljela postavil, pa čvrgaš. Druga stvar je pa flanje, ne, s temi floateri to, ki se rečil, ko jaz nekaj zunaj raketo se vstavljajo, pomečajo floater je take težavne šute in svojih floater, ne. Pol popačijo met in selekcijo meta in to je obje. Zgleda popačen met, in če ga da, smo vsi pisa svakam včas majster, ta se pa upa. Če ga pa ne da, mu pa najdeš 100 variant, a nisi videl pas, kje če, zakaj spoh rabaš vrža, nisi videl unga sanga, nisi videl rolarja, nisi ven za driblo, pa še enkrat pik odigral. Vse vidimo, tudi jaz, ko vidim, ampak se probavam, da razmišljam drugače. No? Ja. Tvoj šut izgleda neodgovorno, ja. Pa so to vsi. Cijel otrok, ko prije na igrišče, prva stvar šut na trico, pa iz sredine, ker mu ni nerodno zgrešiti. Ja. Zadnja stvar, ki se bo lotil, je floater z levo roko sam delo. Ker ja. Ima vedno kompleko, a? Plus mi treneri, ne, z mano to niso delili, že mi smo preomejeni. Delaš 1000krat spodi, zgori, floater ti je nekje tam. Ta količina, že če on to manj trenira, recimo, od 10 do 15 let, se mi zdi, da mu daja to. Ja, valjda. Samo moramo jih res, koliko nec rekel, no. Mi moramo predstaviti veliko stvari, pa tudi od njih se učiti, kaj bo neki noga prinesel, pa opazvati, če se on v tem udobno počuti, pa mu nič težiti. Tako je moje mnenje. Pa če se udobno počuti, pizda ne dela to, a ne.
Sej, mogoče pa ne bo na koncu košarkaš, ampak takrat, ko je pa igral, se bo udobno počutil, pa mora košarko na koncu. No, mislim, če ga pa ti vse ni, imam jaz občutek, da ga umejuješ, zablokiraš, sploh pa zdaj kakršne, se vsi skozi govorimo, pa imam jaz to tisto rekel, da take generacije prehajajo, pa, ampak res prehajajo take generacije. Jebika. Lej, take generacije so, drugačne, mi smo bili že za vas trenerje, malo drugačna generacija, pa ste se mogli adaptirati trenerji. Zdaj mi smo trenerji, tem, ki prehajajo, so drugačne generacije, pač drugač gledajo na svet, se moramo mi adaptirati, če se bomo mi kontrirali, smo mi kratko potegnili. Sigurno, no. Ok, gremo zdaj naprej. Gremo naprej, šut z driblinga. To vsi tudi vemo, da zdaj malo premankuje, pa hočemo, ampak nekako, ko sem govoril, zaradi te obrambe je malo težji. A ne? Normalno je, moramo vse trenirati. Lepo, hop, dvotaktno zaustavljanje, sonožno zaustavljanje, to vse treniramo. To zdaj, da se spokaj ne bi dotaknil. Jaz sem pa eno drugo stvar dotaknil, to sem začel pa trenirati pred ene 3 leti, ko sem začel hoditi okoli, 2,5 let nazaj, in sem upazval malo Euroligo, pa tudi tele NBA, tako je, no. Pri nas je metal sam tako, hop, hop, ali pa tako, pa hop. Ja? Pa so te Američanice, ko so prihajali v Euroligo, so po mojo oni prinesli to. In zdaj jaz sem jih poradil tako mečejo in jaz zdaj to treniram. Se pravi, sploh na tistih mis mečih pa nekaj, ki pridejo sem, zelo težko, vsak bo rekel, težko boš na desni roki driblil, pa naredil desna noga, leva pa šut. A je tako. Težko zgleda. Ampak, če ti narediš to, kaj oni delajo, pa nakažejo, kada boš šli v prodor, pride sem, pa nakažejo, kada boš v prodor, takrat tu malo nazaj skoč in naredijo to. Ne? Sam priključijo drugo nogo, hop, pa grejo v šut. In to se začel jaz zdaj dosti trenirati, zelo velik. Pa jih učim. Pa jih učim, da ne, to je težko, to ni tako lahko. To moraš te prej naučiti in jih učim, pejta sem. Ajde, ne rab ta vrš na koš, stuki pred driblita, kole prideš, pa hočem, da narediš, kada bo šel v desno, hop, in pol iz tega sam levo zraven, pa takole šut. Ajde. Bomo videli, če im je naravno, ampak to je, kada še nešto dela, to je ful dober občutek. No? Ja, je že malo naskočil. Daj ti probi, ajde. Je že naskočil. Ampak varijante mi, kaj jih jaz jih učim pol. Naredim jim stožce, pa gremo, roki žogo držiš, prisunski, prstostu narediš to. Hop, reš naprej. Hop, pa reš naprej. Ti, to je tako občutek, lej, tebe, če kakšen hoče uloviti, gre pred meni, rekel, kakšen bo sam to naredil. Boš to. Vedno boš malo zakurblil prej. Pejt pred men, pa boš to naredil. Se pravi, zadnja, na tej strani mora zadnja noga za desetinko sekunde prej na tla padati. Se pravi, moraš, kad prideš to, hop, hop. Ampak to se ne vidi, če ti na hitro narediš, se pravi, prideš sem, hop, pa greš tam v šut. Ne? Ajde, probita zdaj tako. Sam klej bot, pa red trikrat, prisunski korak, pa sam hop. Pa leva noga, hop, pa desna tako. Ajde. Sam drži žogo. Ajde, ne red. Tako, ja, bravo. Bravo. Dobar, dobar, dej, Aleksandar. Ja, že boljš, še malo ste telo naga naprej. Dobar, okej. Okay. Polik učim na mestu. Hop, pa na drugo stran. Hop, pa na drugo stran. Hop, pa na drugo stran. Zato, kad ti iz tenke narediš to, pa idgaš pa ti v brambo, ajde. Sigurno je, pa Gašper bo lahko pol povedal, kaj jaz naredim to, da bo tvoj občutek, da remes v prodor, da si se odločil, da rem v prodor. A imaš občutek, da... Takoj si trzl. Hop, pa ti sam v šut. To je rečemo tudi, pride, sam ne vem, koliko imamo časa še. Prideš ti klepa, enega svojega preigraš, hop, pa prideš sem, pa je on žilov, pa je še zmer tukaj. Pa prideš do sem, pa narediš to, pa v šut, pa lahko prideš.
Zdaj, ajde, dite narediti tako, sam z desno roko. Vsak svojo žogo, ajde. Tako ponovat učim. Tam bo ta šla tako. Malo bo ta driblala, menjavo med nogami, pa leta tja. Okay? Pa pa idete na 60%. Pa pa na tem stožcu, ki prijete klobučku, pa idete na 60%, na tem klobučku pa idete pol v prodor, ampak prej naredite to. Hop, pa noter, pa gor. Pa pa idete v prodor. Ajde, zato da jih naučiš, da naredijo to, da so navarni. Ajde. Tako ja, ker vsak igralec, ki hoče pobegant, še enkrat kaj naredi to. Pa gre gor. Ja, to je dober. Peta, nagen se naprej, nagen se naprej. Dobar. Še enkrat, pa peta zdaj, kaj otešla sem, mečka nareta prisunskega koraka, da si narediš prostor, se pravi obramba je kleti s prisunskim korakom, narediš malo prostora si, ne? Se pravi hop, pa to, pa not, ajde. To, točen to. A vidite, to im je naravno. Tale gibanje im je čist naravno, kaj to delaš. Je čist naravno. Pa pa ta šut, ki pride, pa pridejo malo problemi. Zdaj jo te lahko naredila. Isto, menjavo med nogam. Prijeta do sem. Naredite, kaj da v ta šel prodor, pa sam drugo nogo zraven, pa v šut. Ja, nisi naredil tako, kaj prej za prodor. Naredite za prodor. Ni bilo dober. Ajde, še enkrat probita. To je najtežja stvar, da jih naučiš. Jaz sem jih učil to po 3 mesece, ampak rečemo zdaj en, kaj sem v Kranj hodil, en stavrov, kar nared, ajde. Ja, že boljš. Ja, okej. Okay. Lejte, to sem res rabil dolg čas, ampak zdaj rečemo en stavrov, res pride že, mi da sem prišla do tega že, da kaj pride sem, jaz to imenujem, da si lažje zapomnil, jaz to rečem igralcem, da delamo klik. Ker je pač meni to, kaj je en klik. Ne? In ko imenujem, zdaj je, to sem po svoje rekel. No. Pravim, pridem sem, pa mu rečem, narediš klik, hop, žoga čez, naredi drug klik, hop, žoga čez, naredi tret klik, pa v šut. In čist tako lepo dela, prav lepo takole, hop, pa ima kontrolo žoge, hop, kontrolo žoge, hop, pa v šut. In prideš do tega. In se graš, pa celo pride iz tega, da iz med nogam to, hop, naredi. Zdaj si prišel do pointa, da je umetnost igralca naučiti, da je vsak dribling pravzaprav nevaren za čisto vse elemente. Ja, sej. Za nadaljevanje driblinga in za met in za podajo, če hočeš. Ja. Če pa ne, pa on skozi čaka, da prije na cikl desenga koraka. Ja, skozi. To je fora. Ja. In to je pomembno. Dobar, jaz se kaj delal nisem malinkosti, a ne, se pa isto tu režem, probi čim kasnej to narediti, kaj boš naredil to, da žoga že skoraj dol pade. Prav, hop, pa jo pa poberaš, pa reš v šut. Točno to, zdaj pa imamo nadaljevanje, točno kaj imamo tudi preštiman. Kaj prijaš ti do sem, nadaljevanje smo imeli že prej, če ne trzne, priš naprej. Pa reš v prodor. Imaš nadaljevanje, če trzne, tist, kaj sem prej govoril v križnem koraku, ja, prijaš sem, če vidiš, da ne trzne, si prišel sem, narediš to, hop, žoga samo ob sebi sem, križni korak, le kako sem mu pobegnil. Polka, če znajo to, jaz jih pa še učim, prije do sem, naredi to, hop, križni korak, step back pa šut. Oreš naprej, kaj enkrat začutijo, greš sam naprej in sam gradiš. In tudi sam si pa zmišljuješ vaje, kako bi delal. Pol tudi ti napreduješ kot trener, no. Zdaj, ama kakšen rečemo, a je kakšen proti temu, pa spet to ni ocenjevanje, da mu ni všeč to, rečemo, ta križni korak, pa v šut.
Ja, res je, to, zna, to se zna zgoditi. Ja. Ne večkrat se naredi. Ja, sam to ešte treniraš? Ne, ne, jaz sem jim potem začel na treningu 9, pa sem začel po žogu 9 spode pod nogo. Dobro, lahko tudi tako, ja, prinadiš to, pa to. Ne, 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 spode pod sprednjo nogo. A ne ti jo neseš čez stegen? A, ti pa tako, tudi lahko. Tudi lahko, ne vem, sicer, ko bi prišlo pol s križnim korakom, malo zgubiš tajminga. Malo zgubiš. Sveda zgubiš svega. Ja. Čeprav, ja, res je to, mladi, mlajši kategorija to piskajo dost. Ampak pol, ki si pa enkrat na višjem nivoju, jih pa vidiš, da vsi to delajo. Sam kratek ta rol naredi. Sam kratek rol, pa je to to. A je ta klik, kakšen treneril že od vas? Jaz ga grem sistematično, ga grem, koliko sem rekel, pokazal to, in z nošanjem, pa te stvari, pa učim in pridejo na konc. To je dolg proces, to ni kar tako, to je kar enih, kaj jaz vem, par stavrov sem porabil 20 treningov, po pol ure, da sem to vključeval, pa pol nadal. Zdaj pa profesor, zdaj pa dela kar češ, pa sam te zajbava, pa spet malo med nogem, pa začel, pa spet pa šutne. Ja. Ne, sam je res zdaj ratu, prav tak naravno mu je vse to, ne. Na to treba naučiti. Sej, če malo opazuješ, kako bo en, ok, pa je to tak, ko vsi rečemo, pa ga nasmemo preveč trokam, da je Stephen Curry, ne. Ko on prije do sem, on vedno, če bo izdribil, ga bo vedno to naredil. Vedno. Redko kdaj bo naredil tako. Tudi naredim, pa redko kdaj. Zdaj, v osnovi, zdaj ne vem, boš povedal, koliko je mogoče to podobno, pa koliko ne, ampak jaz recimo, ko dobim fante iz U13 gor, pa nas naši, bez, daj, da pohvalim te naše, res znajo, mislim, vidi se, da nekaj delajo, ja. Ampak njim je avtomatsko ustavljanje to kontaktno, štartno, ful lažje kontra noga, ne, se pravi desna, desna, da se pravi, ne, se pravi, kad dribla, to pa to. Ne, da se ustavi, če rečeš dvotakno, da se ustavi desna, leva. No, vidiš, pa mi začnemo usmerjati. Ja, ker on dejansko skos dribla, kontra ja, noga, ne, ja. Naredi dribling in naredi to, no, ne. No, evo, pa sej, če mu je to naravno, pol, radni, ja. To pol, ne, mislim, lahko ja. Dejansko hiter mogoče dodaš v tem momentu, ne. To je dobro, to tako ni slabo, sej imaš tudi igralce Teodosič. On ima, za moje pojme, vedno mu je najlažji leva, desna, kakor ga jaz upazujem. A on pa tako pride, dribla in si te zadnji trenutek, da žogo sem, pa je leva, desna. Se pač malo sam se prilagodi. On to vedno, če bo iz sem prišel, pa da ima dost prostora, bo to naredil. Pa bo šel na koš. Veliko ima takih šutov, ne vse, ampak veliko šutira, če ga opazuješ. Ne? Se pač se prilagodi, če ima prostor, pa mu je lažji pol to narediti. Ne? Leva, desna. Ja, jaz tako, no, za ta rečmo, ko smo delali klik. Sej to je res taka, težko boš to delil, če imaš ti. Jaz sem to lahko delal na treningu po 2-3 individualne. Mislim, 3 igralce, pa individualni trening. Če pa ti na treningu 15 igralcev, pa težko. To je res težko, pa da nimaš termina za individualne. To je malo taka težka stvar. Mogoče ne bilo slabo, kar... Ne, hotel sem taki malo več v angleščini. Kako je izraz za to angleški slučaj? Jaz sem rekel klik. Ja. In to sem se na... Klik naprej, ne. Ja. Ja, napiš klik, ja, klik šat. Ne vem, no, to sem jaz sam, ker sem pač na prvem treningu sem se spomnil, pa smo delali red to, kadar rečem, in nisem hotel toliko besed uporabljati, a ne, da mu razložim, kaj naredi, in sem hotel, in sem mu lepo povedal, lej, to pa to, kar narediš to, pa naskok, pa fintiraš do šutja, pa pol sem, bomo rekli klik. Pač, narediš to. In sem pač vedno, ajde, gremo, dej, stavro, 2 klika, pa šut, 3 klike, pa med noge, pa šut. Pa je delo, a ne? Ali bi rekel, dvotaktno, diagonalno, zastavljeno, no, v glavnem, zelo težko je to, no, če imaš veliko igralcev na treningu, ampak mogoče res ni slabo tam, sploh v starosti 15 let, 14-15, da imaš en teden, pardon, en dan v tednu, cel trening sam za šut. Rezerven. Po moje res ni slabo. Zato, ker igra košar, kot ti se dela, včasih je bilo lažji. No. Jaz sem bil brez šuta, ker sem bil vse zdrt, pa vse, ok, tudi mogoče psiha, ne.
ampak sem bil brez tade šuta, ampak samo druge stvari, pa obramba, pa prodor, pa skok v napad, pa taki, pa sem lahko igral. Jaz mislim, da zelo tili košarki jaz ne bi mogel igrati, če tako šutiral. Če bi tako, pa malo bil boljši, bi lahko. V tej zdaj bi težko, ne? In šut, brez šuta igralec, res težko igra, no? Šut je meni osnova. Ti moraš vsakič biti, kad prideš kle, kamerkol, kakorkol žogo dobiš, pripravljen za šut. Načelo itak, da je prva stvar je gajba, 100%, ali pa zaključek, ali pa je asistenca direktna. Ja, ne, zadnja stvar, tehničnih elementov po moji klasifikaciji bi mogel biti dribling, oziroma preigravanje. Najprej boš gajbno, najprej boš asistiral, zatem, če ne boš imel sam šuta. In zadnja stvar je, da boš odriblal žogo. Pri nas je pa cel koncept velikrat narobe postavljen tudi v procesu individualnih treningov. Ko mi rečemo individualni trening, se začne najprej žoga pri nas postavljeni. Podaje tudi premalo delamo. Podaje smo tema. Čist, čist za tema. Na driblingu najmočnejši, ko prideš na prvenstvo, ne boš enega predribljati. Imaš na presingu probleme. Do ostalih elementih ne govorimo. Ja, res je. To je čista resnica. Jaz res bi tako, jaz zdaj, če bi bil še enkrat prav trener nekje v eni ekipi, v mlajših kategorijah, bi si en dan v tednu vzel sam za šut. Če ne bi imel možnosti imeti individualnega treninga zjutraj pred šolo. En dan bi si vzel res sam za šut, pa postaviš v kolono, pa delaš, pa počas. Pa ne rabijo zašvicati iz dan. Sploh ne rabijo zašvicati. Nič. Nula. Ker je, lahko ti delaš na 50%, pa bo čisto vse v redu. Pa kad prideš, pa gremo malo hitrej, pa kad bo se igrali, bojo pa to na full delali. Bojo sami, no. Ok. Peti erne, boš ti šutiral. Aleksandar, pet pod košto prve. Zdaj vam pokazal, kaj jaz veliko uporabljam za trening zadetkov. Pet sem. Za trening zadetkov. Ena pozicija, druga pozicija, tretja, četrta, peta na konc. Ok? Zdaj pa tako. Najprej ga bom pustil, ne meče, kakor če. Ti moraš, daj, hočem, da daš koš. Ok? Nič drugega, kašna tehnika, karkol. Zdaj, ti meč, kot da se boš dobro počutil, kad daš dva zaporedna, greš na pozicijo naprej. Ko žal tukaj dva zaporedna, greš na pozicijo naprej. Pa moraš do konca prijeti. Rečemo, to je čista osnovna, ta prva, ki jo uporabljam. Ajde. Ena. Dva, pet naprej. To saj malo približaš pritiska tekmi, saj malo. Saj malo pritiska, moram dati dve zaporedne dreve naprej. Ok, ok, počas, kaj je dal, pet nazaj. Zdaj še nič ne zahtevam za noge, pa ne in kaj. Pol mogoče dodajaš kasnej. Zdaj pa tako. Dva zaporedna moraš dati, da greš naprej. Na tej poziciji imaš štiri šute na razpolago, da daš dva zaporedna. Če jih ne daš, greš pozicijo nazaj. Greš naprej, ajde. Ni, zdaj je že konc. Greš nazaj spet. In pa je to tako, verjente mi, jim je všeč to, to ful delajo, ful radi delajo, kadar se zgodi tudi, da kakšen cel trening ne pride do konca. Ne pride do konca. Rebac pa je šutera, ne? Iz teh desetih metrov ga da. V reprezentanci sem mu jaz dal tale šut s pol distance, zato ker je res nesigurno pol distanci. Na začetku priprav po treningu sva delala, pa do konca priprav, prej smo začeli kvalifikacije igrati, ni spelo. Ni spelo, ni šans. Pa je pa enkrat prišel Saša Zagorac, takole v strt motor, super ga odvezane, dej men. 10-10, gotovo. Evo, mislim, a veš, sam s tem delaš tudi na samozavesti, a ne? Pa jim daš lahko še celo, dva zaporedna dreš naprej, dva zaporedna dreš naprej, ko se enkrat že te pravi, pa nazaj. Pa že to, pa daš enega tukaj, eno trojko, morata biti zaporedne, pa reš naprej. Eno dva, eno tri zaporedne naprej. Zdaj mu nisem več težil za noge,
pa jim rečeš, mej to nogo tako, pa tako, pa naprej. Ko so enkrat že dobri in gremo tudi to, po moje premalo učimo ta šut, pa tudi velikrat pride na repertoar, bi lahko prišel, da delajo jab step, da bo sinteril, hop, pa gremo v šut. Tudi to, po dva zaporedna pa naprej, po dva zaporedna pa naprej, dva zaporedna pa naprej. Drugo stvar za zadetke, ki treniram, pa idem, ajde, na penala rečemo, a pa malo višji od penala. Moraš priti do 10, 1, 2, 3, 4, če zgrešiš, greš eno nazaj, če zgrešiš dve zaporedoma, greš na nulo. Ajde. Tukaj mi malo ustvaraš pritiska, sigurno imajo pritisk v glavi. Dva, ajde. Tri. Dva. Nula. Pa mi pa rečeš, če ne narediš, stečeš do sredine, pa nazaj, pa ponavljaš. Pa ponavljaš, pa sem take stvari. To si lahko zmišljujete, take stvari. Jaz tudi, ko jim dam penale, med vajo, vedno rečem, 85, 83 za nasprotnika, 2 sekunde do konca, 3 penale imaš. Pa remeta, če zgrešiš enega, imaš 5 trbušnjakov, če zgrešiš 2, 10, če pa vse zgrešil, imaš pa 20 trbušnjakov. Pa malo jim pritisk, malo jim približaš. Zdaj, vidim, da bom mogel končati, sem imel še v glavi par centrskih, kako treniram šut sam, žal. Ok, no. Ne, jaz bi rad pokazal, ne, ne bomo šli, no, kaj brez veze. Ne, samo raje drugič dobila ali pa kaj tazga. Lej, jaz pač imam en repertoar, kako treniram, samo te za korake, pa kako se dvigujejo, pa kakšni so zaključki, pa to, pa pol repertoar, ki pride do sem, hop, pa trza, pa gre na to stran, pa vse, kako pridem do tega sistematično, pa jih učim fade away, pa vse te stvari, no, sam dela ni časa, no, zdaj te mogli iti naprej, čakajo vas še 4 še 3, koliko imate? Še 3, ok, vse to je držal. Da vas malo osvežim za naslednje predavanje, lik včeraj sem slišal en vic. Blondinka, belka, ma črnca, fanta dobi. In ona dva hota na kavice, pije ta kavice, pa on pa tret, pa ona se odloži, da ga predstav staršem, ga prepelje domov, staršem predstav, pojejo kosilo, vse lepo sprejmejo, vse lepo, super, pa prav blondinka, prejde mi je zdaj malo pošiti v mojo sobo, greta v sobo, pa prav blodinka njemu, dej zdaj pa ti meni pokaž, po čem ste znani črnci. Pa vem, ko gleda, pa je zabode, pa ukrade torbico. Fiza, ti si pa nekaj drugega mislil. Ej, v glavnem, zršte še naprej, če bomo kakšen vprašanje, daj mi lahko kontaktira, pa je to to. No. Ok? Hvala lepa. Hvala.